Vsaka reciklirana tona papirja reši do 20 dreves. Za izdelavo plastične vrečke pa bomo porabili dvakrat toliko energije kot za izdelavo plastične. Nerazgradljiva plastična vrečka se razgraja od 10 do 1000 let, medtem ko razgradljiva pa kar od 10 do 20. Pločevinkina doba razgrajanja znaša 350 let, kar pomeni 4-krat toliko, kot živi povprečen človek. Statistika kaže, da proizvedejo nerazvite države manj kot 50 kg odpadkov na leto na prebivalca, najbolj razvite pa okoli 1500 kg. Slovenija šteje med srednje razvite države. Povprečen Slovenec proizvede dnevno od 1 do 3 kg, kar znaša letno 300 kg na prebivalca ali več. Veliko, a vendarle smo lahko malce mirnejši, saj smo v celjskem podjetju za ravnanje z odpadki Simbio, kjer dnevno zberajo skoraj 400 ton odpadkov, izvedeli, da imamo tudi pri nas dober sistem ločevanja in predelave odpadkov. Med temi odpadki je največ trenutno še vedno, na žalost, mešanih komunalnih odpadkov. To so ti, ki jih odložimo v zeleno kanto in niso reciklabilni, se pravi, da se jih ne da takoj ponovno uporabiti. Ostali pa so ločeno zbrani, se pravi, bioloških odpadkov je približno 15%, potem kosovnih 13%, embalaže je nekje tudi 13%, potem pa so tu še steklo, papir, nevarni odpadki in druge različne frakcije. Veliko pa lahko naredimo že sami z ločevanjem odpadkov v različne zabojnike. Pa se ljudje tega držimo? Pri vas doma kaj ločujete odpadke? Ja, že ful dolgo. Ja, ločujemo. Ločujemo, ja, ja. Zakaj pa misliš, da je to recimo dobra stvar? Ja, da lahko potem te odpadke še ponovno uporabimo. Vede, se morajo ločiti odpadke, mislim, steklo od papirja. Kaj pa so recimo najbolj vsakdanje stvari, ki se znajdejo pri tebi doma med odpadki? Kaka embalaža za, ne vem, od hrane. Plastika. Kljub temu, da imamo v Sloveniji področje ravnanja z odpadki dobro urejeno, pa moramo narediti še korak naprej. Zaradi gospodarske rasti in izrazito potrošniško usmerjenih držav pa količina odpadkov še posebej narašča v zadnjih 30 letih. Zato so nove strategije še toliko bolj pomembne.